Spoštovani gosti, začenjamo drugi, torej zadnji sklop teh naših predavanj, konference. In prva konferenca je profesor dr. Jelca Duša Karič, zatera revolucija in država. Dragi kolegi in kolegice, dober dan ali pa dober večer. Kako želite, jaz bom poskusila biti čim bolj kratka, zato da predvsem se upravičujem vnaprej, teorijo in ideologijo je zelo težko razlagati na kratko, še referat je bil prekraten, zato tisti, ki je objavljen, objavljenega imate pri sebi, tako da jaz ne bom ponavljala vseh teh referata, bom upozorila samo na nekatere glavne elemente dogajanja. Danes se širijo teze. Moram reči, da me je najbolj spodbudil en odgovor, ena polemika, ki se je dogajala na Hrvaškem, ko je predsednik Mesić dal izjavo, da je tisto, kar se je po vojni dogajalo v Sloveniji na Hrvaškem, bil zgolj eksces in ne sistematski državni ukrep, govorimo o tistim tako imenovanim očiščenjem ali likvidacijo, kot jih je imenovala Litva. Pojavljajo se druge teze, češ da bolševistično-stalinistični ustroj v Jugoslaviji je trajal le 2-3 leta po drugi svetovni vojni, da je Titov režim se liberaliziral in seveda od danes se obnavlja diskusija o vlogi Tita, kot bi jo vsi spremljate. Ko smo se mi osamosvajali, in tukaj mislim, da je direktna povezava z Božnostovim referatom, je seveda diskusija tekla okoli samostojne slovenske države, pa ko govorimo o dogajanju pod komunizmom, o spravi, o žrtvah, o odpuščanju, o iskanju krivca, zelo malo pa je zgodovinske analize komunizma kot takega, saj ne strani zgodovinarjev. Jaz sem naredila kratek sprehod do računalnika in mogočeja marsikaj skozi tekste, ki so objavljene na Sistori o tematiki in se o bolševizaciji v slovenskem zgodovinopisju ne govori oziroma se jo ne razlaga. Uporabljajo jo seveda zgodovinarji, ki politično berejo ali pišejo zgodovino ali pa ki niso zgodovinarji, pa to počnejo predvsem ti. To so razni ajleci, da ne bom do koga krivična, ampak treba je le povedati, da temeljne in primerjalne študije o tem, kaj se je dogajalo s posameznimi komunističnimi partijami v 20. stoletju, obstajajo že povsod, v vseh evropskih KP, da pa vsebina naših raziskav ne kaže, da bi bili blizu zgodovini slovenske ali zveze komunistov ali partije ali pa jugoslovanske. Niso pojasneni, ko govorimo o partiji, ko pišemo o partiji, niso pojasneni pojmi, kot so bolševizacija, stalinizacija, demokratični centralizem, zadeve, ki so seveda ustrajale do propada Jugoslavije. Strategija in taktika je tukaj uvodoma omenjena, zakaj? Ker je treba, in želim je to v uvodu, treba je vedno ugotoviti, kaj je ideologija in kaj je trenutna partijska ocena položaja. Jaz bi Božo to samo dodala to, da seveda slovenska partija je nacionalno vprašanje ali pa nacionalni sentiment pri Slovencih uporabljala dvakrat zelo uspešno, enkrat ob revoluciji, kar je rekel takrat izrecno, da se moramo zavzemati za to, kar ljudje to hočejo. In seveda ob sestopu oblasti imam občutek, da je nacionalno vprašanje prevagalo nad tistim študijem komunizma kot sistema. Pa govorim zgodovinski analizi, ne govorim politično propagandno, tukaj upam, da se razumemo. Kaj je pojem bolševizacija pomenil in kako ga raziskujejo zdaj zgodovinarji, ko primerjajo KP Italije, KP Francije in tako naprej?
Po njihovem mnenju je seveda bolševizacija proces pod Leninom. Lenin je vse elemente postavil, to bo trdijo sovjetski zgodovinari kot evropski, in seveda bolševizacija je bila predpogoj za stalinizacijo. Lenin je skoval glavne teoretične modele in jih potem udejanil za to, kako naj izgleda, kaj je prvič avantgarda proletariata, kdo vodi delovske množice, kdo ima najvišje vedenje, skoval partijo novega tipa in uvedel seveda pojem demokratični centralizem in delovne ali kmečke ali druge množice, ki ga tudi mi poznamo. Uvedel je subordinacijo, to je pojav, ki se že takrat zgodi, hierarhično organizacijo partije, uvedel je pri oktobrski revoluciji seveda, kaj je to druga faza in kaj je to revolucionarna ostaja, te stvari vse poznamo, mi ni treba razlagati detaljev. Važno je vedeti, da to ni bil sindikalni, da to ni bila sindikalna ostaja, da je to bil organiziran partijski prevzem oblasti ali pa puč, če hočete, po domače. Pri Leninu, ko govori o državi pred revolucijo, po revoluciji, seveda opažamo velike ideološke nedoslednosti. On se govori o oblasti Sovjetov, o samodločbi, o svetovni revoluciji. To se po revoluciji, ko se centralizira država, spremeni vse v otroški bolezni komunizma in seveda revolucije se preganjajo. Kakšni sta prvi dve ustavi Sovjetske zveze, bi bilo predolgo analizirati. Kakšen je njegov odnos do nacionalnega vprašanja, vidimo že iz tega, da najprej ga obljublja nacionalno emancipacijo, potem centralizira državo. Pri kmečkem vprašanju se seveda komunistično gibanje ravno tako lovi. Leninova taktika je, če ni pogojev za revolucijo, je treba potarno delovati in vplivati in se organizirati in seveda se pripravljati za nek bodoči čas in to so seveda vse partije pod Leninom. Že pod Leninom je jasno, kaj mora komunistična partija biti v tistih 21 točkah, ki jih je sprejela Kominterna. In seveda, kako morajo vse evropske partije ubogati, ali pa svetovne takrat, ubogati seveda sovjetsko partijo, ki je edina uspešno speljala revolucijo. In potem seveda imamo študije o tem, kako se je ta bolševizacija dogajala v KP Franciji in KP Nemčiji in KP Italiji in seveda kaj je zdaj z našo KP, a bomo mi to raziskali ali ne bomo. Pod Leninom se že zgodi prepoved frakcij, likvidacija tako imenovanega demokratičnega komunizma, to se pravi, frakcije so nepotrebne, niso več dovoljene, diskusija o komentarni ni več dovoljena, izloči se tiste, ki so zagovarjali sindikalistične metode pri gibanju delavstva in seveda izloča se leve komuniste, ki so govorili o neki ne zelo strogi federaciji Sovjetov. To se vse dogaja, kot vsi veste, na tretjem, četrtem kongresu in izloči se Sovarina, recimo, ki potem pisal knjigo o Stalinu in Leninu in tako naprej. Tudi nekateri slovenski komunisti takrat prenehajo z delom, premalo o tem vemo, en od teh je bil Klinc, dr. Klinc, drugi so seveda doživljali kritiko v 20-ih letih, ampak o tem je našo zgodovino pisal še zelo skopo. Če državo jemljemo, ali pa ta fenomen revolucije jemljemo kot analizo oblasti pa reda, ki ga ta oblast izpostavlja, pa seveda odnosa, ki ga ima do nacionalnega vprašanja, kar je za nas najbolj bistveno, ker smo v tem sorodni, seveda za Sovjetsko zvezo, če vlečemo paralele. Potem moramo govoriti tudi o ohranjanju te oblasti, to je teror, ki ga je izvajala revolucija, ki je bil sporadičen na začetku in potem državni z odlokom o rdečem teroru iz leta 18 in potem z vključitvijo, kar je spisal Lenin sam, vključitvijo tega pojma oziroma njegove aplikacije v kazensko pravo leta 22.
Stalinizacija, v bistvu, če smo že identificirali vse te procese gor pri Leninu, je samo utrdila tisto, kar je Stalina seveda kot vrhovnega voditelja, birokratizacijo partije in seveda izpeljavo druge, tako imenovane druge revolucije v Sovjetski zvezi po letu 1928. Čista odprava, dokončna frakcij, ne samo frakcij, ampak vsakega posameznika, ki je bil kritičen do Stalinove oblasti, vemo, da se je to dogajalo v Buharinu in drugim. In kako se je to dogajalo? Upelje se kult osebnosti, ne? Stalin je prvi živeči voditelj, ki se ga časti, tako kot se časti Lenina po smrti. In seveda od leta 1929 pojav malih Stalinčkov ali Stalinov, ki potem seveda imajo tudi probleme z destalinizacijo. Prvi je Ernest Tillmann, ki pade pod to v Nemčiji in seveda pod to kategorijo in potem imamo celo vrsto do Rakošija in tako naprej, ki niso želeli destalinizacije. Stalinova zgradba države se je spopolni s petletkami, s kolhozi, z operativnim nadzorom Moskve nad vsemi partijami, ki so kominterni. Pojavlja se seveda sintagma antifašizma. Pod to sintagmo antifašizma se v slovenskem zgodovinopisju in v svetovnem levičarskem zgodovinopisju seveda tretira komunizem kot antifašizem je za njih pomeni idejni pojav, ki pa seveda, ni. Ne? Antifašizem je koalicija in vemo, čemu je namenjena. Antifašizem je tako kot nacionalno vprašanje, po mojem pojmu, taktični inštrument in Ljudska fronta je samo ena oblika tega. Stalinizem se potem izpopolnjuje s procesi, za drugo fazo terorja leta 1938 in 1939 in pooblastilom NKVD-ja za masovno pobijanje, takrat veste, da grejo kontingenti po 5000 podpisane nektere te naloge za izvedbo teh usmrtitev so podpisani celo od samega Stalina. Kvote so bile delane na nacionalni podlagi, veste, da so bili narodi krivi, ker so predvsem Ukrajinci, Kavkaški in tako naprej narodi, ker so zahtevali samostojne države leta 18 in jih tudi razglasili. Potem so seveda bili krivi še vedno vsi menševiki, da ne govorimo o vseh ostalih SR-ih in drugih, ki so sodelovali kot sopotniki. Socialne kvote so se odrevali kmetje in druge socialne. Tako da zdaj destalinizacijo bi potem morali še paralelno vleči in jo primerjati seveda z tem, kar se je dogajalo v Jugoslaviji, s tem, da je destalinizacija izvršila rehabilitacije tistih, ki so šli v čistkah, bili ubiti ali zaprti ali poslani v Sibirijo v čistkah v 30-ih letih pod Stalinom, medtem ko Tito ni nikoli rehabilitiral vseh tistih, ki jih je izključil iz partije takrat. Elementi, smo rekli, so oblast, ustroj države in seveda nacionalno vprašanje, kako gre zdaj to pri nas. Bolševizacija KPS, KPJ se zgodi v 30-ih letih in bi lahko ta fenomen spravlja vse, kar se dogaja do leta 43, uvede se disciplinirana partija s hierarhijo, dela se na tem, kot pravi Rankovič, da se partija ozdravi. To se pravi, mora postati vedno bolj podobna tisti v Moskvi. Terminologija je tudi že uvedena takrat vsak, ki se seveda prenese iz sovjetskega besednjaka v naš. Že takrat v 30-ih letih imamo razrednega sovražnika ali sovražnika delavskega razreda ali potem sovražnika ljudstva. Pojavljajo se termini kot reakcija, fašisti, trockisti, imperialistična vojna, hegemonija, partije in vse tiste ustaljene fraze. Mislim, da tej publiki ni treba razlagati, kaj pomenijo. Zelo hitro se preide leta 1941 že k besedi revolucija in ustanavljanju revolucionarnih organov, zlasti na jugoslovanskem nivoju, tole v Sloveniji je to malo bolj zamegljeno z pojavom OF. Vojaško-revolucionarni komiteji, politkomisarji, odbori delovske enotnosti, delovstvo, ki bo prevzel
potem po letu 43 to preorientira na prevzem države, se uvajajo tudi vsi elementi stalinizma, kot izpopolnjene državne zgradbe, centralizacija države, etatizem, kar pomeni, da partijci sedijo na funkcijah v državi. V komunistični partiji zdaj je pa treba gledati tudi glavne elemente komunizma oziroma komunistične partije, nastopa komunistične partije, kaj to pomeni seveda pri nas. Zveza komunistov, tako kot KPE, ampak predvsem Zveza komunistov nikoli ni opustila načela demokratičnega centralizma, pejte brati statute in boste ugotovili, da tako hegemonija partije kot demokratični centralizem ostaje. Kaj to pomeni za državo kot tako? Mislim, da ni treba razlagati, zato ker kadrovsko načelo seveda je jasno v komunističnih državah. V teoriji se pojavlja pri nas isto kot pri Sovjetski zvezi, diktatura proletariata, ki vemo, kaj je, to se pravi država in potem odmiranje države, kot ga je začel analizirati tudi že Lenin. Odmiranje države po fazah, seveda najprej ljudska demokracija, potem socializem, potem pa seveda komunizem, ki ne bi to označil. Nedeljiva oblast je še en element, ki ostaja na delu čisto do konca komunistične oblasti v Jugoslaviji, to se pravi sodna izvršna zakonodajna oblast, sta poenoteni in sta seveda osnovno načelo tako ljudske demokracije kot socializma. Država, če gledamo ohranjanje oblasti, potem seveda je treba pogledati, kakšno vlogo teror igra pri tej naši državi. Seveda, slovenski komunisti so dobro poznali jugoslovanske teorijo v Sovjetski zvezi, saj je BKPB bil preveden že takoj potem, ko je šel. In v Sloveniji izdan potem leta 45, to se pravi, imamo množični teror v prvi fazi, potem imamo eksemplarični teror oziroma čistke v naslednji fazi s sodnimi postopki, s krnovanjem kulakov, z raznimi zgodbami, kako so morali kmetje stati v mrzli vodi in potem pomirali zaradi tega, ker niso dali zemlje v kolhoze v Jugoslaviji po letu 49 in tako naprej. Kaznovanje za prekrške za javni red in mir, kjer se je ljudi dajalo spet iz političnih razlogov v rest. Posamične, egzemplarične, potem v nadaljevanju seveda ni bilo več potrebno prejevati oblasti, so posamični te zadeve bile dovolj. Člen 333, vsi veste, kaj je bil, verbalni delikt, zadeva, ki je trajala do konca in preganjanje raznih ljudi, ki so govorili drugače. Jaz sem dala sam primer Mihajla Mihajlova, ki je napovedal tretjo revolucijo v Sovjetski zvezi, je rekel, potem, ko je bil leta 44 na počitnicah, takrat je študiral filozofijo, pa knjižil na zgodu Rusiji, pa je prišel nazaj, pa napisal tri članke, dve nadaljevanje so objavili v Jugoslaviji, ga poslali v arest, tretje je šlo v tujini, o tem, da bo tretja revolucija v Rusiji, ki bo prinesla demokratizacijo in spremembo režima. Leto 64 je to. Pri nas destalinizacija, kot sem rekla, brez rehabilitacije, če ostanemo še malo pri protislovjih in vprašanjih, ki se meni postavljajo. Samoupravljanje in demokratični centralizem, kako gre to skupaj? Ne gre. Kako gre za razlago liberalizacije države, v bistvu enaka vloga in naloge UDV skozi ves čas od začetka do konca se preganja reakcijo ostanke meščanskih strank, postavlja se agenture, prisluškuje se, cenzurira se, nadzira se meje, nadzira se emigracija seveda v drugih obsegih in v drugačnih modifikacijah, ampak sistem je še vedno en in isti, ko gre za pristop k določenim deviacijam, kot se temu rekli v partiji. Potem je etatizem, ki je najprej centraliziran in potem seveda se prenese na republiško raven in se ne spreminja. Potem imam pa še druga vprašanja, kaj je združeno delo
in ustava in tozdi in ustava iz leta 1974, ki v bistvu tukaj pa, jaz mislim, da uvaja korporativno ureditev, zdaj vprašanje samo, kateremu korporativizmu, ki ga nismo danes razločili, je bližje fašističnemu ali katoliškemu, to bi bilo treba analizo še narediti. In potem imam druga vprašanja, ki so seveda povezane s tim, kar si ti trdil, Božo, in kakor jaz vem, je Egon Konrad je bil tisti, ki je financiral Slovenija, moja država, bil takrat šef Kompasa. Egon Konrad, vemo, kam sodi v tisto kvoto UDV. In se mi zdi, da nacionalno vprašanje je seveda zameglilo našo percepcijo tistega, kar bi morali zgodovinari analizirati kot sistem, ki je pravzaprav vladal pri nas 50 let in ker v teh osnovnih schematičnih postavkah se upravičujem zaradi schematičnosti, ostaja tisti, ki ga je določil Lenin tik pred, med in po revoluciji v oktobrski v Rusiji leta 18. Jaz upam, da ker govorim publiki, ki to vse razume, so bile te šifre zadost povedne in zadost jasne. Hvala lepa za vašo pozornost. Lepa dr. Jerci, tako demistifikacija vredna. Naslednji referent je Jože Prinčič, ki bo govoril o referatnih poslovo o državni del v tih slovenskem narodnem gospodarstvu 45-45. Tako je, Jože, sem to običajno se reče doktor Jože Prinčič, ampak bo izvršil. Torej, to je prvi gospodarski referat. Gospodarstvo bi tudi zanimivo za večino, morda tudi za mene ne, ampak vemo, da v gospodarstvu v bistvu vse je stanje, kriza, če imamo, imamo, če imamo, misli. Dobro, zdaj jaz bom tole poskušal kratko predstaviti. Torej, pri izbiri teme za današnji simpozij sem bil sprav za dregi, saj sem slovenska osamosvojitvena prizadevanja na gospodarskem področju v letih 1991 že vrisal v posebni monografiji, tudi v posebnem poglavju, tudi več razpravah, ki so eno že išla, eno še nisa. Novo gradivo, ki bi narekovalo izostritev ali spremembo zapisanih ugotovitev za obili tipa, a ni dosegljivo ali pa je gradivo, ki ga pač ne spoznam. Zato sem se pač odločil za rekonstrukcijo zadnjega dela procesa preoblikovanja slovenskega gospodarstva, od regionalnega v državno gospodarstvo, torej v organsko povezan in zaokrožen gospodarski sistem, ki nacionalni ekonomiji omogoča nevrednem moten potek produkcijskega procesa in njegovega razvoja do najvišje tehnične ravni, temveč zagotavlja tudi zadovoljanje človeških in splošno družbenih potreb in polno rešiti socialnega vprašanja. To je pojem novega gospodarstva. Gre torej za zgodovinsko rekonstrukcijo procesa, ki se je pospešil v času druge jugoslovanske države, ko je Slovenija postala gospodarska skupnost, dobila atribut države in se na ekonomskem področju razvila in dozorela do stopnje, ko je bilo mogoče doseči brez radikalnih političnih sprememb in posegov v jugoslovansko državo in ustavno pravno ureditev. Izbrani proces vzpostavljanja nacionalnega gospodarstva v polnem pomenu besede se je zmagovito končal na začetku 90. let 15. stoletja, ko je Demosova vlada na vzpostavljenih temeljih nadgradila proces gospodarskega osamosvajanja in ga pripeljala do stopnje,
ki je omogočila izstop iz jugoslovanske gospodarske državne skupnosti ter ustanovitev samostojne države in ekonomije. Lahko rečem, da je bilo odločitev za to mojo temo današnjega referata v veliki meri posledica vedno pogostejših opozoril politikov in medijev, da se dani čas in razmere v evropski skupnosti od nas zahtevajo, da odpišemo ideje o nacionalnih interesih v gospodarskih in tudi gospodarskih področjih, da se torej odrečemo nečemu, kar smo po dolgoletnih prizadevanjih komaj pridobili. V obravnavanih letih odnos slovenske politike, torej centralnega komiteja do okrepitve nacionalne gospodarske moči, ni bil premočrten, temveč je nihal od odkritega odobravanja in spodbujanja do prikritega pragmatizma in pretirane zadržavosti. Do sredine 50-ih let je slovensko partijsko vodstvo zvesto sledilo vezni gospodarski politiki, ki je slovenskemu gospodarstvu naložilo največja bremena pri uresničevanju vsedržavnega plana pospešne industrializacije in hitrejšega razvoja in razvitih republik. V naslednjih 5 letih pa je začelo vse bolj, se je začelo vse bolj oklepati pragmatičnega izhodišča, po katerem naj bi Slovenija naraščajoče proračunske in davčne letne odlive kompenzirala s povečano trgovinsko podjetniško dejavnostjo na skupnem gospodarskem trgu. Na začetku 60-ih let, ko je prišla na čelo naša generacija, na čelo z Borisom Krajerom, pa si je slovenska politika skupaj s Hrvaško začela odkrito prizadevati za večjo vlogo republike pri odločanju in usmerjanju gospodarskega življenja, ne samo znotraj republiških državnih meja, temveč tudi pri sklepanju odnosov s tujimi gospodarskimi partnerji. Pri uresničevanju gospodarske reforme iz leta 65, ki je zagotovo pomenila vrhunec prizadevanja za posodobitev in stabilizacijo gospodarstva, te njegovo vključitev v svetovno trgovino, je izstopala slovenska vlada, ki je vodil Stane Kavčič. Stališče slednjega je bilo, da Slovenija za poln razvoj svojega gospodarstva potrebuje več ekonomske svobode in stabilnejšo gospodarsko ureditev. Zato je bil skrajni cilj njegove vlade zmanjšati pristojnosti vezne države in jih prenesti na republike. V 70 letih, ko so se konflikti med federalnimi enotami dokončno prenesli na gospodarsko področje, in je jugoslovansko gospodarstvo razpadlo na 8 narodnih gospodarstv in trgov, slovenska politika ni ugovarjala generalni zastavi zvezne gospodarske politike. Skušala pa je ustaviti negativne trende in preusmeriti gospodarske tokove stabilizacijske vode, kar pa v Beogradu in drugih republikah ni naletela na postupno razumevanje. V prvi polovici 80 let je slovenska politika zopet bolj odločno stopila v stran obran svojih gospodarskih interesov. Sredi 80 let pa je ugotovila, da v državi ni več pogojev in možnosti za izboljšanje gospodarskih razmer. Zato je sklenila, da bo začela prevzemati vzvode gospodarskega življenja v svoje roke. Odločilni dogodki, ki so Slovenijo potisnili na pot gospodarskega samostojanja, so se začeli v septembru 1989, ko je slovenska skupščina sprejela dopolnila v slovenski ustavi, med katerimi je bila tudi gospodarska, tudi ekonomska samostojnostka republika Čekoče podrobno predstavila. V času druge jugoslovanske države zasnova gospodarske ureditve in načini usmerjanja gospodarske razvoja nista bila prid slovenski narodno gospodarski prizadevanj. V času centralne planske ureditve, ki je trajala do začetka 50 let, slovenska vlada ni imela nobenega vpliva na gospodarske področje. Spremembe gospodarske ureditve na začetku 50 let niso bistveno zmanjšale odločitve vloge zvezne države in zveznega družbenega plana pri usmerjanju gospodarskega življenja. Zvezna ustava z leta 63 ni manjšala pristojnosti federacije pri zagotavljanju enotnosti gospodarske ureditve
in urejanja sistemov delitve družbenega proizvoda. Kljub temu pa je v prvi polovici reformi 60-ih let prevladalo prepričanje, da je reševanje nacionalnega vprašanja tesno povezano z republiško oziroma pokrajinsko državnostjo, ki mora osebovati tudi možnosti odločanja o vprašanjih, ki so pristojnosti federacije. Proces preoblikovanja do tedanje centralizirane in administrativne ureditve je bil tesno povezan z leta 1965 začelo gospodarsko reformo in uspeh, neuspeh pa je bil skupaj z nakopičenimi nasprotnimi republikami pripeljal do končnega priznanja legalnosti boja republik in pokrajin za njihove vsakodnevne in dolgoročne interese. Ustava SFRJ iz leta 1974 je Jugoslavija postala gospodarska skupnost z enotnim pravnim in gospodarskim prostorom. Z njo so republike kot federalne enote postale odgovorne za lasten socialen in ekonomski razvoj, ter so odgovorne za razvoj Jugoslavije kot celote. Ustava SFRJ je skupaj zakonom o združenem delu predstavlja temeljni sistemski okvir za delovanje jugoslovanskega in slovenskega gospodarstva do konca 80-ih let. Potem pa so Srbija, Hrvaška in Slovenija sprejele dopolnila republiškim ustavam, to so 89 dejansko, ki so zajemala vsa pomembna področja gospodarska področja. S tem dejanjem je Jugoslavija gospodarski smisel nekaj obstaja. Druga oteževalna okoliščina, ki je omejevala hitrejše napredovanje slovenske gospodarske države, so bili nasprotujoči si razvojni interesi in pogledi posameznih republik, ki so bili posledica njihovega različnega zgodovinskega razvoja ter preveč heterogene sestave njihovih ekonomij. Medtem ko je že v 50-ih letih proces industrializacije v Sloveniji in Hrvaški dosegel že visoko stopnjo, se je v drugih republikah šele začel. Srbija in manj razviti del države je bil pri uveljavljanju svojega razvojnega koncepta, ki je temeljil na pospešenem razvoju surovinskih, energetskih in kmetijskih panog, ter dajo prednost avtarkični gospodarski politiki v prednosti, saj so imeli veliko podporo v starejši generaciji partijskih funkcionarjev, ki je ostal trdno v oblasti vse do Titove smrti. Gospodarski načrtovalci v Sloveniji so morali vse do sredine 80-ih let slediti usmeritvam srednjeročnih zveznih družbenih planov. Dolgoročni plan gospodarskega razvoja se je v Sloveniji v letih 86 do 2000 je bil prvi uradni razvojni dokument, ki je imel prednostne panoge oziroma panoge postavil posodobitev gospodarske sestave, zmanjšanje sodelovanje slovenskega gospodarstva z drugimi gospodarstvi republik, torej jugoslovanski ter je bilo tesnejšo, povezano se v razvitju zahodnega sveta. V letih 1945 do 1990 je slovensko gospodarstvo izpolnilo vrsto pogojev in pridobilo značilnosti, ki so lastne narodnim gospodarstvom. Pri tem je bilo še kako pomembno, da je Slovenija kot ekonomsko najrazvitejša republika znala izrabiti in tudi ločiti prednosti federativne ureditve in enotnega jugoslovanskega gospodarskega prostora. Čisto v spredju je bilo dokončanje procesa industrializacije in z njim povezana posodobitev gospodarske sestave. Slovenija je postala industrijska dežela, v kateri sta industrija in rudarstvo prispevala polovico vsega družbenega proizvoda, torej 52%. Poleg polne zaposlenosti in poleg tega Slovenija je postala imigrantska dežela in dinamike gospodarske rasti sta jo poleg še drugih pokazateljev uvrščali med srednje razvite države. Med drugimi pomembnejši dosežki so bili zagotovitev ustanovitve velikih industrijskih koncernov in izvozno usmerjenih podjetij, Iskre in železarne, Gorenje, Krke in tako naprej. In finančno močne razvojne Ljubljanske banke, rastne razvojne banke, Ljubljanske banke, ter ustanovitev zunanjih povezav. Srednje, to se prav zunanje povezave, so na gospodarskem področju najbolj prišle do izraza pri trgovinskimi vladi. Slovenija je praktično do leta 85 polovico družbenega proizvoda ustvarjala s pomočjo izvoza,
nadalje bilateralnih odnosov s sosednjimi državami in multilateralnih povezav na področju regionalnega sodelovanja arabsko-arabskega prostora. Med dosežki, ki so do razpada Jugoslavije obogatili slovensko gospodarsko življenje in ga napravili bolj primerljivega z najrazvitejšimi državami, je treba uvrstiti tudi oblikovanje direktorsko-menedžerskega sloja, lastnega uspešnega sloja in odpiranje poti za tesnejše povezovanje znanstvene raziskovalne sfere, tako s neposredno proizvodno, kot tudi z uglednimi tujimi znanstveno-raziskovalnimi ustanovami. V pregledu uspešnosti slovenskih prizadevanj pri razvoju posameznih naravno-gospodarskih področij je treba nenazadnje vključiti tudi z oblikovanje dobro organizirane in usposobljene gospodarske uprave z vsemi spremljajočimi ustanovami ter uveljavitev slovenskim razmeram ustrezno politiko regionalnega razvoja, tudi vsega popolnega razvoja Jugoslavije. Slovenija je po letu 70 vzpostavila obliko policentričnega razvoja, ki je temeljila le na polni izrabi razpoložljivih razvojnih dejavnikov in možnosti posameznih okolij ter spodbujanja neposrednih naložb. Kljub vsem opisanim dosežkom, tako kot danes, ko se je 2009, ko se je začela kriza, pa se Slovenija konec 80-ih let za izjemo gradbeništva ni mogla pohvaliti z višjimi uspehi na področju kmetijstva, trgovine in turizma. Trgovina je tehnološko in tehnično zaostajala 15 do 20 let za trgovino razvitega sveta. Slovenski turizem je v obravnavanih letih kazal podobo dvojnosti. Posamezni turistični centri po svoji ponudbi niso bili prav nič ali zelo malo zaostajali za tuje turistično ponudbo. V drugih krajih pa turizem še shodil. Tudi gospodarska infrastruktura, ki jo sestavljajo energetika, promet in pošte, telegrafi in tako naprej, spadali šibkejše člene slovenskega narodnega gospodarskega organizma. V sredi 80 let je bila Slovenija deficitarna na vseh področjih energetike. V 80 letih preteklega stoletja se je slovensko gospodarstvo našlo pred veliko preizkušnjo. Pograbljajoča gospodarska kriza je skupaj z razpadanjem države in gospodarske ureditve zelo oslabila njene zmogljivosti, kot v vsaki krizi, pa ni važno kaj narediti tam. Zaostrila pogoje za njegovo preživetje in izpostavila sistemske pomanjkljivosti in razvojne napake, ki so bile storjene v preteklosti. Če tokrat pustimo ob strani vse probleme, povezane z dolgovnim gospodarstvom, premajhno akumulacijo in preveliko davčno obremenitev podjetij, potem je najbolj pereče zaostajanje za najsodobnejšimi razvojnimi trendi ter nezadostno obvladovanje prostorske in ekonomske vidike in investiranje. Zadnji slovenski dvašnji svet, ki je vodil Dušan Šenkova, se je zavedal navednih težav in problemov, zato je podvojil napore, da bi začeli slovenski voz čim prej potegniti iz krize. Poleg že obravnavanih oblik, pojem narodna gospodarska vključuje še samostojne urejene gospodarske sistema in razvojne politike. Rasten denar in emisijsko banko. Davčni, bančni, zavarovalni in carinski sistem. Za uresničitev teh ciljev pa je bilo treba izstopiti iz Jugoslavije in izpostaviti lastno, neodvisno in suvereno državo. Ker je zvezna zakonodaja urejena vsa ključna vprašanja gospodarskega sistema in tako naprej, je bilo za uresničevanje ciljev, povezanih z gospodarsko samosvojitvijo in oblikovanjem narodnega gospodarstva, treba najprej sprejeti lastno ustavno pravno podlago, nato pa izpeljati izločitveni proces. Ta se je v polni meri lahko začel še iz spomladi leta 90 o političnih spremembah in imenovanju Demosove vlade in je potem trajal do konca leta 90. Z narodno-gospodarskega stališča je bil to najpomembnejši saj se je z njegovo uspešno izvedbo lahko zaključilo tudi zadnje obdobje pri oblikovanju slovenskega gospodarstva iz regionalnega narodnega gospodarstva. Leta 1990 so nosilci ekonomske politike svojo energijo najprej usmerili v iskanju rešitev in sprejemanju ukrepov za gospodarsko preživetje. Poglabljajoča gospodarska kriza, neustrezna politika zvezne vlade, zlasti na področju tečajne politike,
ker hitro upadale menjave v drugim delih države, so namreč slovensko gospodarje pripeljali na rob zloma in socialne eksplozije. V drugi polovici leta 90 so uspeli prišli ukrepi, ki so zmanjševali pristojnost vizne države in krepili ustavno pravno podlago samostojnejšo udejanjenje tekoče gospodarske politike. Pod daljšem tehtanju je decembra 90 dozirela in tudi bila potrjena odločitev za gospodarstvo samostojno. Po plebiscitu je vlada sporočila, da je to se pravi gospodarstvo v samosvojitev svoj njen najpomembnejši in prvenstveni cilj. Leta 91 je Slovenija najprej vzpostavila lasten davčni sistem v proračun. Spomladi je sprejela predpise, ki so na novo urejali bančno področje, kreditno poslovanje, tujino in carinsko službo. Ko je oktobra 91 slovenska šupnja sprejela zakon o denarni enoti Republike Slovenije, se je končalo 70 let stara navezanost Slovenije na stabilno stanje. Jugoslovanski trgi so dokončno postali tuji trgi. Do uspešnega in relativno hitrega zaključka osamosvajanja slovenskega gospodarstva pa je bilo potrebno doseči le še mednarodno priznanje, brez katerega Slovenija ni mogla računati ne na tuj denar, ne na večji izvor in končno tudi na obstoj. Do tega, tako pričakovanega dogodka je prišlo konec decembra 91 oziroma 92, s tem dejanjem je slovensko gospodarstvo dokončno postalo naravno gospodarstvo. In še obvezen zaključek. Slovenija je po uspešno zaključeni gospodarski industrializaciji in tranziciji leta 2000, to so prav problemi, ki je obravnaval kolega Lorenčič, brez prave strategije vstopila v skupino najbolj razvitih evropskih držav in s tem se tako odrekla znatno modelu komaj in težko pridobljene naravno gospodarstvo. Lepa dr. Jože Klinčiču za ta pregled razvoja narodnega gospodarstva na Slovenskem. Naslednja referentka je dr. Veneta Troka, izgledovatelj zvone in slovenske meje v 20. stoletju, podobanika na standa državnih meje in Republike Slovenije. Hvala. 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 Kolegi in kolegice, mislim, da lahko rečem kolegi in kolegice, ker praktično učinkovitih skoraj ni. Če smo na začetku današnjega dne govorili o državi, državnosti, smo na koncu današnjega dne prišli do enega in pomembnih atributov, to je do njenih mej. To se pravi, eden najpomembnejših atributov države so seveda njene meje. Te meje so označevalci dejanske moči, ki jo država izvaja nad pripadajočimi družbami, tako navznoter, torej kot meje med upravnimi enotami, kot navzven, tudi državne meje, lahko pa tudi meje večjih političnih enot, kot je bil to primer, da primer v federativni, primer ne med republikami v federativni Jugoslaviji. Meje so torej izraz težne moderne države, da bi na svojem ozemlju postala dominantna sila, ki disciplinira in podredi lokalizme, lahko pa tudi različnosti, kot so naprimer narodne manjšine. Kot primer naj navedem spremembo pokrajinske meje Goriške pokrajine v fašistični Italiji, ko je šlo za to, meja se je namreč spremenila pokrajinska meja, zato da Slovenci na Goriškem ne bi imeli več večine. Meje med državami so seveda lahko tudi meje med različnimi družbenimi in pravnimi sistemi. Vsaj deli slovenskega naroda so tako doživeli skoraj vse družbene sisteme, ki jih je poznala Evropa v 20. stoletju, od totalitarnih, tudi okupatorskih in avtoritarnih, dovolj ali manj demokratičnih. Hkrati pa smo Slovenci, ki smo kot majhen narod občutljivi že na majhne spremembe meje, pravzaprav vse to kratko, 20. stoletje živeli tudi v znamenju mejnega vprašanja in da na nek način živimo še danes, ko vemo še vedno malo odprto vprašanje meje s Hrvaško. Tako je hipotetično rečeno, neki prebivalec v srednje Slovenije, rojen leta 1910 in ki je doživel recimo 85-90 let,
se rodil v avstrijski polovici Avstro-Ogrske, po letu 18 v državi, je bil v državi oziroma kraljevini SHS, ki je leta 1929 postala kraljevina Jugoslavija, v kateri je bila vzpostavljena kraljeva diktatura. Aprila 1941 je dočakal italijansko fašistično okupacijo, septembra 1943 nemško nacistično, od maja 1945 je živel v komunistični Ljudski republiki Sloveniji v okviru FLRJ, na to med letoma 1963 in 1990 v Socialistični republiki Sloveniji, seveda še vedno v okviru SFRJ, na to v Demokratični republiki Sloveniji v okviru takrat še Socialistične Jugoslavije in od junija 1991 v samostojni republiki Sloveniji. Če pa vzamemo prebivalca slovenske Istre, ki se je ravno tako rodil leta 1910 v avstrijski polovici monarhije, med novembrom 18 in novembrom 20 je živel pod italijansko zasedbeno pravo, da to v kraljevini Italiji, ki je leta 22, ker je leta 22 na oblast prišel fašizem, septembra 43 je dočakal nemško nacistično okupacijo, maja 45 osvoboditev v jugoslovansko vojaško zasedbo kasnejše cone B Julijske krajine, ki je bila pravno še vedno v delu kraljevine, ta kraljevine oziroma v juniju 46 republike Italije, a pod upravo vojno uprave jugoslovanske armade in civilno ljudsko komunistično oblastjo. Od septembra 47 do oktobra 54 je živel v coni B svobodnega tržaškega ozemlja, tudi pod jugoslovansko vojaško komunistično upravo, na to v Ljudski in Socialistični republiki Sloveniji, katere polnopravni pravzaprav državljan je postal še z ozemskimi sporazumi novembra 75. Njegov sosed, Osežani, na primer, pa je z njim delil isto osobo do junija 45, ko je dočakal anglo-ameriško vojaško pravo v coni A Julijske krajine in že septembra 47 postal polnopravni državljan Ljudske republike Slovenije in tako naprej. In prebivalec Prekmurja in še lahko bi našteljeni. V začetku 20. stoletja smo skoraj vsi Slovenci živeli v okviru Avstro-Ogrske, velika večina, kot sem že omenila, v več deželah njene avstrijske polovice, torej v državi, kateri je ob zagotovilu ohranitve in gojitve narodnostni, bil narodnostni pretek ljudi, pretok ljudi, in idej neoviran. Edina izjema so bili beneški Slovenci v dolinah rek Nadiža, Ter in Mezja, ki so bili po priključitvi v kraljevini Italiji po določili Dunajske pogodbe iz oktobra 1866 in jih je bilo po popisu prebivalstva iz leta 1918 nekaj na 36 tisoč. Po prvi svetovni vojni se je geografsko-politična podoba ozemlja, na katerem živimo Slovenci, popolnoma spremenila. Izhodišče za mirovno pogajanje naj bi sicer bilo 14 točk, ki je objavil predsednik Združenih držav Woodrow Wilson, vendar so na konferenci prevladale zahteve zmagovitih držav, da se zagotovijo tisto, kar so jim zagotavljali tajni sporazumi med vojno. O mejah na območju, kjer živimo Slovenci, sta odločali mirovna pogodba za Avstrijo, ki je bila podpisana septembra 19. v San Germano in z Mačarsko podpisana junija 20. v Trianonu. Ta zadnja se je v režini SAS dodelila Prekmurje, ozemlje arabskih Slovencev, pa je ostala v Mačarskem. Saint-Germainska mirovna pogodba, danes ravno praznujemo majo majstno praznik, kako se obratno imenuje, je za štajerski del meje potrdila stanje na terenu, kot ga je pač dosegla, kot so ga dosegle majstrove enote, in je bilo v kraljevini SPS priključeno v zemlje, ki so ga slovenske vojaške enote, kot so rekla, zasedle že ob koncu vojne ali neposredno po njej. Za koroški del meje je bil določen plebiscit, na katerem se je 10. oktobra leta 20 v coni A za Republiko Avstrijo izreklo nekaj manj kot 60% volivcev, ker je bila večina veljavnih glasov za Avstrijo, glasovanja v coni B ni bilo. Plebiscit je odločilo približno 10 tisoč slovenskih glasov za Avstrijo,
Tu vidimo en takšen letak, avstrijski propagandni letak, na katerem so na teh letakih so izpostavljali deželni patriotizem, prednost življenja v socialno urejeni demokratični republiki, brez vojaške obveznosti za razliko od kraljevine SHS. Avstrija se je obenem Saint-Germainsko pogodbo tudi zavezala, da bo slovenska manjšina vsestransko spoštovana in enakopravna. Na odločitev dela Slovencev je vplivala tudi navezanost na politične stranke, ki so jih volili že pred letom 14, saj na Koroškem ni bilo slovenske liberalne in socialdemokratske stranke in profesor Pleteski postavlja tezo, da se pravzaprav slovenski socialdemokratski glasovi odločili koroški plebiscit. Pariška mirovna konferenca pa ni razrešila vprašanje zahodne meje kraljevine SHS, ki je sta ozemlje premagana Avstro-Ogrske, zahtevali dve državi zmagovalki, Italija in preko kraljevine SHS Srbija. Meja je bila nato določena s posebnim sporazumom med kraljevinama Italijo in SHS v Rapalu novembra 20 in je razen na Postonskem potekala v glavnem po razvodju med Črnim in Jadranskim morjem in ne po črti Londonskega sporazuma iz leta 15, na osnovi katerega je Italija pravzaprav stopila v vojno na strani antantnih sil. Tukaj vidimo to, kar je temno, je zahteva iz Londonskega pakta. Italija je dobila, je zasedla sicer tudi tale del, dobila je izven Londonskega pakta del slovenskega ozemlja, ni pa razen Zadra dobila Dalmacija, tako da je pravzaprav prekoračila mejo Londonskega pakta na slovenskem ozemlju, medtem ko je Dalmacija ostala, kot se reče, terra iredenta oziroma tako imenovano nadrešeno ozemlje, ki ga je osvojila potem začasno seveda v času druge svetovne vojne. Slovensko etnično ozemlje je bilo tako na koncu prve svetovne vojne razdeljeno med štiri države v Dravski prlovini, ki je obsegala skoraj vse slovensko ozemlje v okviru jugoslovanske države, je po popisu leta 31 živelo okrog 100 000 Slovencev, zunaj jugoslovanskih meja pa več kot 400 000, v Italiji med 324 in 360 tisoč, v Avstriji po ocenah profesorja Cvitra sredi 30-ih let okrog 75 tisoč, na Mađarskem pa med 5 in 7 tisoč. Po razpadu Avstro-Ogrske so največjo spremembo doživeli Slovenci v Italiji, saj so bili vključeni v zanje popolnoma tujo državo, ki je za razliko od Habsburške monarhije bila država, ki je zrasla na ideji nacionalne enotnosti, imela zelo malo narodnih manjšin in enačila pravzaprav državno in narodnostno pripadnost. Ta problem, lahko omenim, je še vedno danes prisoten. V Italiji dostikrat težko da povemo, da smo v da so tam prišli Slovenci, pač Slovenci in italijanski državljani, ne pa Italijani slovenske narodnosti ali slovenskega pogovornega jezika ali kakorkoli se pač to predeljuje. Položaj se je še poslabšal, seveda, ko je leta 22 oblast prevzel avtoritarni fašistični režim, pod katerim je raznarodovanje primorskih Slovencev in istrskih Hrvatov prerasla v kulturni genocid, kot je to poimenoval priznani tržaški zgodovinar Elio Apih. Slovenci v Avstriji na Mađarskem so sicer ostali znotraj spremenjenih meja pravnih naslednic monarhije, ki pa sta bili odtlej tudi zasnovani na načelu nacionalne enotnosti. Koroški in štajerski Slovenci v Avstriji so postali narodna manjšina v državi, ki je tako kot njeni naslednici leta 1934 avtoritarna stanovska država in seveda po Anšlusu nacistična Nemčija sebe razumela kot nemško nacionalno državo. Zanikanje Slovencev je vrh dosegnosti o Rio Vindišari, namen katere je delitev Slovencev na Vindišarje in na nacionalne Slovence. Prvi so pač naklonjeni Nemštvo in godni za ponemčenje, medtem ko je druga treba
na nek način odstraniti. Uradna Mačarska pa je na osnovi tako imenovane venske teorije trdila, da so tamkajšnji Slovenci venskega ali keltskega izvora, ki naj bi s prihodom v Slovano sprejeli slovanski jezik, po svoji kulturi pa postali Mačari. Te tri države, v katerih je živela slovenska manjšina, so se takoj med seboj pravzaprav v bistvu razlikovale le v načinu in predvidenem tempu etničnega čiščenja. Narodne manjšine so bile povsod moteč element, ki so ga poskušali čim prej asimilirati. Če razumemo Avstrijo po Anšlusu kot del Tretjega rajha, ki je na vsak način bila, so obenem prav te tri države aprila 1941 napadli Jugoslavijo in si med seboj razdelili jugoslovansko Slovenijo. Slovenskemu narodu, kot vemo, je v skladu z okupatorjevimi načeli vseh treh okupatorjev grozilo, da bo kot narod izginil. Obenem pa je prav napad na suvereno državo in s tem kršitev mednarodno dogovorjenih mej omogočil, da so zahteve po spremembi teh mej postale realnejše. Načrte za spremembo mejevske so pripravljale vse obojno opletene slovenske politične skupine, seveda pa so bile na koncu ključne zahteve kasnejših zmagovalcev slovenskega osvobodilnega gibanja, ki je že v temeljnih točkah osvobodilne fronte iz novembra 1941 navajal, da pomeni oboroženi boj proti okupatorjem, citiran izhodišče za osvoboditev in združitev vseh Slovencev. Podobne zahteve pa so se v različnih dokumentih pojavljale pravzaprav ves čas vojne. Pri pripravah na mirovna pogajanja je najpomembnejšo vlogo imel v januarju 1944 ustanovljen znanstveni inštitut pri predsedstvu SNOS, ki je vprašanje mej prvič obravnavalo 20. marca 1944 in to na osnovi več študij, ki so pač obdelovali to problematiko z različnih vidikov, zlasti pa študije Frana Cvikra problem bodočih slovenskih meja. V imenu vodstva jugoslovanskega osvobodilnega gibanja pa je Tito septembra 1944 v govoru na Visu poudaril, citiram, s tem bojem morajo biti osvobojeni naši bratje v Istri, slovenske Primorju in Koroškem in živeli bodo svobodno s svojimi bratji v novi domovini. To je želja vseh nas in to je tudi njihova želja. In na koncu pač te besede, ki jih vsaj mi, ne rečem starejši, poznamo. Dane besede tudi da nočemo, a svojega ne damo. Enota slovenskih partizanov in 4. jugoslovanske armade so 1. maja 1945 ukorakali v Trst, Gorico ter prodrle do Soče, kjer so v Romkah prišli v stik z britanskimi enotami, konkretno novozelandskimi. V zaključnih operacijah pri osvobajanju Koroške pa so ob slovenskih partizanih sodelovali tudi enote 3. in 4. armade. Koroški odredi 8. maja nekaj ur za enotami 8. britanske armade ukorakal tudi v Celovec. Ker dogovor o jugoslovanski zasedbeni coni v julijski krajini med zavezniki in jugoslovanskim osvobodilnim gibanjem in tudi na Koroškem ni bilo, so se jugoslovanske enote do 12. junija morale omakniti iz avstrijske Koroške na jugoslovansko ozemlje, iz Beneške Slovenije in julijske krajine tudi, a na tem območju le do tako imenovane Morganove črte, ki jo imamo tukaj narisano in ki je tekla nekoliko zahodneje od današnje meje. V skladu z Beograjskim sporazumom iz 9. junija 1945 je bila na to italijanska julijska pravna, še vedno italijanska pravna, normalna italijanska julijska krajina, namreč razdeljena na coni A in B. V prvi oblast izvajala angloameriška zavezniška vojaška uprava, v drugi pa vojna uprava jugoslovanske armade. S tem so zavezniške sile dejansko priznale, da je treba jugoslovansko zahodno mejo spremeniti v jugoslovansko korist, kje in kako pa naj bi odločila mejna pogajanja. Glede severne meje pa je že Moskovska deklaracija iz novembra 1943 predvidevala, da bo Avstrija ostala v okviru dotedanjih mej. Na konferenci sveta zunanjih ministrov v Londonu je 18. septembra 1945 vodja jugoslovanske delegacije Edvard Kartel zahteval nadaljevanje avstro-ogrsko italijansko mejo z nekaterimi popravki in za mesto Trst predlagal status eno od federalnih enot, jasno ne bi Trst postal
kasneje sedma Jugoslovanska republika. Jugoslavija je sporedno s pogajanjem vodila tudi široko propagandno akcijo, medtem ko je vodja italijanske delegacije Alcide De Gasperi isti dan zahteval mejo na nekoliko spremenjeni Vinsonovi črti iz leta 19, ki jo je utemeljeval kot etnično črto, čeprav je dejansko, če pogledamo, bila kompromis med etnično črto in zahtevan Italije v Londonskem paktu iz leta 15. Obenem je tudi Italija v Colnija organizirala manifestacije in demonstracije, vrhunec so te napetosti dosegle med obiskom komisije ekspertov štirih velikih sil, ki so marca in prve dni aprila 1946 na terenu proučevali narodnostna razmerja. Komisija je na to svetu zunanjih ministrov predložila poročilo, a s štirimi različnimi mejnimi predlogi, ki jih vidimo tudi na tej karti. Najbolj pa koristen, najbolj ugoden za Jugoslavijo je bil seveda sovjetski, najmanj pa predlog ZDA, medtem ko je francoski predlog bil kompromis, ki je temeljil na etničnem ravnotežju, vendar na etničnem ravnotežju med Italijani in Jugoslovanci in posameznimi narodi. Svet je 2. junija 1946 tudi sprejel predlog francoskega zunanjega ministra, po katerem je Jugoslavija dobila območje vzhodno od francoskega predloga mejne črte, območje zahodno od nje pa so razdelili na dva dela. Severni del je ostal v Italiji, to se pravi Gorica za okolico, Beneška Slovenija, Rezija, Kanalska dolina, iz južnega dela pa so ustanovili svobodno tržaško zemlje. Mirovno pogodbo z Italijo so na to podpisali 10. februarja 1947, veljati pa je začela 15. septembra isto leto. In zanimivo je, da dan spomina na žrtve Kolp in tako naprej. V Italiji praznujejo, se spominjajo 10. februarja, pri nas imamo pa 15. septembra praznik priključitve Primorske. S to mirovno pogodbo je Ljudska republika Hrvaška, seveda v okviru Federativne ljudske republike Jugoslavije, dobila velik del Istre, otoke, Zadar in Reko, Ljudska republika Slovenija pa dela Notranjske in Primorske. To je bilo pravzaprav zadnje dejanje med zavezniki, med katerimi je sodila tudi Jugoslavija in Italijo kot premagano fašistično državo. Italija se sicer prizadevala po kapitulaciji dobiti status zaveznice, dobila in sicer status sobojevnice, vendar pa je morala po koncu vojne sklepati mirovno pogodbo kot premagana država in je zato izven kasnejšega konteksta, v katerem je bila Italija država zahodnega in Jugoslavija država svobodnega bloka. Osvobodilno gibanje jugoslovanskih narodov je tako zaradi svojega prispevka k zmagi nad nacizmom in fašizmom, kljub prevladujočim komunističnim dejavnikom v njej na tej konferenciji, tudi med zahodnimi zavezniki še imelo svojo težo in so bile tako nove slovenske meje zlasti rezultat osvobodilnega boja slovenskega naroda. V 21. in 22. členu je tudi določila, da se Trst in Zaledje ter zadel Istre, kot sem že omenila, s Koprom in Bujem ustanovi samostojna državna enota svobodno tržaško ozemlje. Za vzpostavitev te države je bilo ključno imenovanje guvernerja, ki je bilo v pristojnosti varnostnega sveta OZN, ker pa se prizadete strani niso mogli sporazumeti. O njegovem imenovanju je uprava ostajala v rokah dveh zavezniških vojaških uprav, ko se pravi angloameriška in jugoslovanska. Tako imenovano tržaško vprašanje je tako z vse bolj naraščujočo hladno vojno postalo eno ključnih evropskih vprašanj, meja med Italijo in Jugoslavijo in hkrati demarkacijska črta med conama svobodnega tržaškega ozemlja pa je postala del železne zavese, ki je ločevala dva svetovna, vojaška, politična in ideološka bloka. Po objavi resolucije in forum biroja junija 1948 je Jugoslavija postajala vse bolj pomembni strateški partner Zahoda in je tržaško vprašanje pravzaprav prenehalo biti eno od kriznih žarišč v Evropi, ključnega pomena. Zahodni sili sta odtlej njegovo rešitev videli v delitvi obeh con med zainteresirani državi,
Pogajanja so se 5. oktobra 54 zaključila s pomenico o soglasju, s katero so Združene države Velika Britanija, so se Združene države Velika Britanija in Francije zavezale, da ne bodo podpirali nadaljnjih italijanskih ozemeljskih zahtev, da bi se izognili spremembi mirovne pogodbe in s tem pritegnitvi Sovjetske zveze, ker je bilo potrebno njeno soglasje kot podpisnice, pa tudi zaradi notranjih razmer, tako v Italiji kot v Jugoslaviji, ker je bilo vprašanje zlasti Trsta in Istre močno spolitizirano, je spomenica na papirju ohranjala svobodno tržaško ozemlje in začasno razmejitev. Ta začasnost je bila ukinjena z bosnijskimi sporazumi 10. novembra 1975. Slovenska oziroma jugoslovanska zahodna meja je tako bila po koncu druge svetovne vojne v več etapah pomembno spremenjena v jugoslovansko oziroma slovensko, zlasti pa hrvaško korist, ker Hrvaška je pač dosegla v celoti priključitev svojega etničnega ozemlja na tem območju. Večjo spremembo meje kot na tem pri nas, če lahko tako rečem, je pravzaprav po leta 45 doživela Poljska, ki se je pravzaprav premaknila iz vzhoda na zahod. Dobila je mejo Odri in Nisi, potrjeno na Poznanski konferenci, medtem ko je njena vzhodna meja bila postala nekoliko popravljena meja Kurzonova črta, ki so jo predlagali že leta 19 in jo je takrat Poljska odklonila. Tako da Poljska je danes, ne bom omenjala, da je prišlo tudi do preselitev, izgonov in Nemcev in Poljakov in Ukrajincev, ampak dejansko so te meje bile največja mejna sprememba v Evropi takrat. Kljub jugoslovanskim zahtevam pa ni prišlo do spremembe meje za Avstrijo, se je konferenca zunanjih ministrov v Parizu v junija 1949 sklenila, da se avstrijske meje ne bodo spremenile. Pogajanja so se na to zaključila s maja 1955 sprejeto pogodbo o ustanovitvi neodvisne in demokratične Avstrije, za katero se je v javnosti uveljavil izraz avstrijska državna pogodba. Nespremenjena je ostala tudi meja z Madžarsko. In zdaj še zadnja meja, to je pa vprašanje slovensko-hrvaške meje. Sedanjo slovensko-hrvaško mejo lahko po zgodovinskem razvoju delimo na tako imenovano staro, to je večji odsek sedanje meje, ki je posledica stare meje med Kranjsko in Štajersko ter Hrvaško, ki je bila med letoma 1867 in 1918 meja med avstrijskim in ogrskim delom monarhije. Kljub relativni stalnosti je doživljala pomembne spremembe, tudi na vprašanje pripadnosti Žumberka in Maribora kot dela vojne krajine, vprašanje Čabra in Prezida. Med letom 1829 je imela status upravne meje ljubljanske in mariborske oblasti s drugimi oblastmi po letu 1929, pa je bila meja Dravske banovine. Po okupaciji aprila 1941 je postala meja Nemčije in Italije z neodvisno državo Hrvaško in Madžarsko, po letu 1945 pa je dobila status republiške meje. Tako imenovani novi odsek meje, ki je nastal kot posledica uresničevanja nacionalnih projektov v 20. stoletju, pa je meja v Istri, Prekmurju in Međimurju in ta ima tudi največje število še vedno danes spornih točk. Meja se je spreminjala že v stari Jugoslaviji, po letu 1945 pa je prišlo do konkretnih sporov, Štrigova, Razkrižje, zlasti pa je ostala odprta meja v Istri in na morju, ker nikoli ni bila določena. V temeljni ustavni listini o samostojnosti in neodvisnosti Republike Slovenije, ki jo je Republiška skupščina sprejela 25. julija 1991, je med drugim navedeno. Državne meje Republike Slovenije so mednarodno priznane državne meje dosedanje SFRJ za Republiko Avstrijo, Republiko Italijo, Republiko Madžarsko in delu, v katerem te države mejijo na Republiko Slovenijo ter meja med Republiko Slovenijo in Republiko Hrvaško v okviru dosedanje SFRJ. Meja med Republiko Slovenijo in Republiko Hrvaško je 1. maja 2004 postala zunanja meja Evropske unije
21. decembra 2007 pa je dobila status šengenske meje. Velika večina meje je, kot vemo, določena, odprta, pa kot sem že omenila, ostaja še vedno sporno vprašanje, zlasti določitev meje na morju, kjer je pred 25. junijem 1991 ni bilo. Slovenija se je tako 25. junija 1991 kot samostojna država umestila na zemljevid sveta. Sledil je kot vemo vojaški spopad med jugoslovansko vojsko in slovenskimi oboroženimi silami, ki se je končal s sklenitvijo Brionske deklaracije 7. junija 1991, zadnji jugoslovanski vojak, ko je zemljo Republike Slovenije zapustil 25. oktobra isto leto. Od večjih držav je bila Nemčija prva, ki je Slovenijo konec decembra 1991 priznala, na to pa so v sredi januarja 1992 priznale tudi druge članice Evropske unije, mnoge in tudi izven evropske države. Sredi februarja jo je priznala Ruska federacija, aprila ZDA in kot zadnja redna članica Varnostnega sveta OZN Kitajska konec aprila. In na to je bila 22. maja 1992 sprejeta v OZN. V Evropsko unijo je podvemo stopila 1. maja 2004, od tega leta je tudi članica NATO. Mejo s Hrvaško bo rešila arbitraža in takrat bo Slovenija dokončno dobila svoje državne meje. Osnova za njo je arbitražni sporazum, ki je bil podpisan 4. novembra 2009 in je to potrjen na referendumu 6. junija 2010. Hvala lepa, dr. Nemir Petroha. Pred nami je še diskusija. Tako da prosim deležnice, da odgovorijo na vprašanja. Vprašanja. Če sem prav razumel, dojetno vprašal, kdaj se je po vašem Titov režim liberaliziral? Ali se sploh ni kar izgledalo, nisem mogel. Pa kjer obdobje je tisto ključno obdobje, ko se režim liberalizira? To mi je bilo, če se prav spomnim, da je nekaj 3 leta, nekaj let, ne bi bil stalinističen, potem je bi se liberaliziral. To je ne zanimivo po vašem. Zdaj me zanima vaše mnenje, kdaj se je liberaliziral, kaj liberaliziral, liberaliziral se je, demokratiziral se nikoli, ampak liberaliziral se je, ali ne? Zdaj to demokratiziral se ni liberaliziral se je. To je kontradikcija in adjekto, če jaz to razumem. Ker liberalizem, da ne govorimo o gospodarskem liberalizmu in drugih liberalizmih, je tisti osnovnik, ki ga poznamo, zahteval kaj? Svobodne volitve, nekako pravno volilno pravico, in kaj še vse? Ne svoboda tiska, dve cenzure. Združevanja shodov. Tako ga pojmujemo tisti, ki ga študiramo od 19. stoletja naprej. Ne? Zdaj, pogojno lahko liberalizacijo označimo z navednicami, s tem, da rečemo, da Titov režim je postal recimo lejši ali ne vem kaj, odprl je meje. Mene nekaj drugega zanima, ta liberalizacija očitno ni šla nikoli do te mere, da bi režim prenehal biti režim Titove KPJ, ne, ali nekaj. Čeprav so nekateri ga hoteli še bolj strogi garantiti, zlasti Rankovič leta 64, pa leta 66, ne,
to je pa to spodnesti tudi na kongresu partij. Jaz ne vem, a je potrošništvo pa to, da so ljudje lahko kupovali vikende pa punčke na Ponterosu, liberalizacija, ne vem. O odprtosti jugoslovanske družbe, ki so jo razglašali po letu 53, se da debatirati, jaz postavljam vprašanje. Samo ne bi pa nikoli načela liberalizma pa liberalizacije z dvojmom komunističnega sistema. To itak, liberalizacija in liberalizem, ideologija, isto, ja, v redu, ampak... In te stovarje slovenske liberalizme, niste? Ja, dobro. To je pomeni reklanje. Opuščanje, reklanje, ja, v redu, daj se začne. Ne vem, za ene se je začel leta 61, ko so prvič dobili pasport. Za druge se je začel, ne vem, leta 66, ko jim je Udba nehala dihati za vratnik. Za tretje se je začel mogoče 58, kako smo dobili Slovensko banko, ali zdaj smo dobili po Kavčičevih prizadevanjih, Luka do Kavčiče. Različno, ampak vprašanje je, ali se je narava sistema do te mere spremenila, da o njem lahko govorimo kot ali uporabljamo pridevnik za bolj liberalno, liberalno. Liberalizacija pomeni bolj liberalno, liberalno pomeni pa kaj. Ne vem. Ocenite sami, jaz vam to postavljam kot vprašanje. Smo inštitut za zgodovino delovskega gibanja, bili ne pot. Naj bi vedeli vse o komunizmu in komunistični partiji. Zato sem jaz referat postavila kot vprašanje. Ali je komunizem kontra vprašanje? Kaj je z modernizacijo slovenske družbe? Zato sem tudi vprašala, a je združeno delo korporativistična zadeva ali kaj drugega. Kdaj se pa modernost upeljuje v Slovenijo ali za strop? Mislim, da je predsednik te session tudi kompetentni za te odgovoriti. Ko govorimo o katolištvu, pa da ne govorimo o tem, koliko skupnega ima pa obe veri. Pred vojne, po vojne, druge svetovne vojne. Ko govorimo o možnosti za moderno državo, pa smo skočili pa v postmoderno, ker pa totalna zmena. Ne? Spustili smo eno obdobje evropske zgodovine in zdaj kaj? A to je, ne vem, odgovorite mi, to niso vsak sam odgovorili, jaz skrb postavljam pod vprašanje to, zakaj mi tega nimamo že danes, po 20-ih letih zgodovine partije nimamo, ali pa po 50-ih letih, kdaj je ustanovljen inštitut 59, ne? Po tolikih letih nimamo, mi se ne ukvarjamo s tem, tudi znajo, razume, mi se ne ukvarjamo s tem. Ne hodimo v Moskvo, razne nekaj, ki nam potem prinaša neke novice, ki niso v njih resnični. Ko stavljam vprašanje zgodovine, je kaj smo itak v zaključeni družbi kolegi. Ne vem, za nekatere se ti to režim nikoli ni bilo razvozilo, ker nikoli niso imeli svobode govora, ki so bili recimo vajeni pred drugo svetovno vojno. Ali, če postavim ti izplico, ne, počelo je, ne, zakaj ste vdali, ko je v avtobusu. Ne, to je vic iz 80-ih let, ne. Mislim, če tako analiziramo katolicizem, pa analiziramo fašizem, nimamo, če uporabimo Borisov besedo, generično komunizem. Nimamo importiranega, tako kot ga imajo Poljaki, Mađari, Čehi in tako naprej. Kot fenomen zgodovinsko. Pa nimamo odgovora. Jaz mislim, da se ni liberaliziral do te mere, da bi lahko govorili o liberalizaciji. Jaz mislim, da je popuščal tam, kjer je moral, zaradi gospodarskih razlogov, zaradi mednacionalnih razlogov, in v osnovni ideologiji ni popustil nikoli in v osnovnem konceptu ni popustil nikoli. Ma bi to lahko pomenilo torej, da hočete reči, da je romunska varianta
komunizma primerljiva z jugoslovansko oziroma slovensko? Kaj, da komunizem v Romuniji je bil kaj, protistalinističen? Ne, me zanima, če je to možno zdaj izenačiti. Mislim, če se ni nikoli, ja, tam se ni nikoli. Ko berete zahodno historiografijo, zdaj sem brala en člank, kjer piše, 1600 ljudje so bili proti Stalinu, ne? Na nek način. Ja. Zdaj, vprašanje. Jaz mislim, da Tito nikoli ni odstopil, jaz osebno mislim, ni odstopil tistega osnovnega potrebka, ki ga je bil vajen v 30-ih letih in ki ga je seveda ga prilagodil sebi, on je bil ravno tako deležen kulta osebnosti. Ne? Mnogi, zlasti Primorci, seveda sentimentalno gledajo na to, zato ker federativna Jugoslavija je pomenila močno ozadje za Primorsko. Ne? Razpad Jugoslavije je pomenil slabše ozadje za Primorske Slovence, ne? To se ve. Ampak dajmo te stvari na mizo, pa tehtajmo. Če je bilo tako liberalno, zakaj potem so migracijski tokovi iz države, ne pa država? Tudi partijski liberalizem, ampak vsi ti podobni pojmi, da pomenijo. Ti odpreš, da je liberaliziran, zato da ti grejo ljudje ven, zato da ti delaš zrake tu. To je liberalizacija, to je zaradi tega. In da to pa je treba ročiti liberalizacijo, demokratizacijo. In liberalizacijo. Pomorno ne bi. Če 100 let, ko se bo raziskovalo to, jaz mislim, da velikih razlik ne bo. Liberalizirala se je Moskva v 60-ih letih. Pejte gledati, kaj vse so počeli. Kakšne vse zakone so sprejemali, kakšne vse programe so sprejemali. Z istimi izhodišči, kot potem se je Moskva liberalizirala, no, dajte, no, Brežnjev je bil Brežnjev. Zakaj se pa potem v zdaj, ko je Romunija v Evropski uniji, iz Romunije ljudje izseljujejo, ne pa priseljujejo? Zato, ker je projekt Eugena Barbe, mislim, da eden Jože ve, zakaj je v moji presoji, to je projekt ekonomski komentarni. Ne sem bil 30 let. Ne, ne, 30 let že. Propadil. Da, ja. Našli v Romuniji. A seveda, ekonomsko je propadil projekt. Ampak to je komentarni projekt, ki ga je Varda zagovarjal s 30 let. Ona se je Romunija formalno v Evropski uniji. Zakaj se potem iz Romunije ljudje izseljujejo? Zato, ker se ekonomsko ne pobere. Ja, in se tudi malo si do drug ne, se tudi Slovenija ni pomagala. Ne vem, jaz mislim, da so posledice, da jim je treba obravnavati, da nismo tako grozni boljši kot so drugi. Ne, nič na vlako. Zavisko se još ne, ne, druge načine. Sam če bi temo sredo dali standardni pregledi politološki na zahodu iz Jugoslavije, nekje v 60-ih naprej, pomešane autoritarne, države. Jaz bi najdobil na umestno sodučje, bi rekel, da mogoče velja bolj kot da Mađarsko rekel za pozni zrel socializem na mesto, kdo ni z nami je proti nas, velja, kdo ni proti nas je z nami. To je nek inkluzivizm, ki je po mojega samo upravljanje tudi na nek način ga obteleže. Je pa res, da je to še vedno partija, ki je potimna, ki si do konca ne pusti, pač vse tega prenosno. Zdaj gremo na določet, kaj je to liberalizem, o čem govorimo, ovo pa hiperliberalizem. Zdaj gremo vsako svoje kulturne prezime. Tako da so ta svi kako to rečemo tudi o to, da imamo na obdobje, kjer je elita na oblasti željna vzpostaviti režim točno natančno tak, kakršen je v Sovjetski zvezi, in potem obdobje, ki se te stvari bistveno spremenijo. Jaz sem mislil na ideologijo zgodnjega liberalizma ali liberalizma 19. stoletja, s tem, ko sem rekel liberalizacija. Potem je tudi partijski liberalizm, kot rekel. Potem bi pa razložite polemiko med Hruščovim in Titom v 60-ih letih, ali pa med Kardeljem in Hruščovim o odmiranju države. Ampak hočete reči, da ni nobene razlike. Na istih ideoloških premisah prej. Razumem, ampak hočete reči, da ni nobene razlike med obliko komunizma v Jugoslaviji leta 1950 ali 1948 in čistem leta 1978. Ako što to reče, ne zanima. Komunizam je komunizam.
To ni res, to pa potem je škoda, da se... Pa se pa nekaj raziskovati, da se želimo. Ni ne komunizem. Thank you.
mislim, da bi zdaj ta del te debate liberalizem, komu mislim, vse te stvari, mogoče lahko slovensko zgodovinopisje se malo čas vstavilo, pa mačka se vprašalo tudi o pojmih, kaj so tisti pojmi, ki jih počne, ki jih imamo, se ozrlo mogoče tudi okolj na področje sociologije, teorije, na področje lingvistike. Mi se zdaj pogovarjamo, kot da ne bi prišlo do lingvističnega obrata, kot da ne bi, ne vem, Sasir živel, kot da ne bi govoril, tako rečem, kot da ne bi Reinhard Kozelek napisal, eden izmed, naredil monumentalno delo o zgodovinskih pojmih. To se mi zdi prav. Mogoče bi Slovenci, slovenska historiografija, rabila en tak projekt, ki bi se spraševal terminološki, pojmološki, kaj koncept, kaj pojem. Ker mislim, da vlada taka zmeda, da govorimo eden mimo drugega. Potem je tukaj še vprašanje anglosaksonske šole, vprašanje političnega jezika, ki mislim, da pri nas tudi aktualno. Potem je vprašanje govora kot dejanje. Ali je govor, razmerje med socialno zgodovino in nekim duhom, recimo, ali je govor samo dejanje, nek konkretni govor, nek napis, plakat. Zakaj sem to upozoril? Nisem to, ampak zdi se mi ta razprava, jaz jo vam govorim. Komunizem, liberalizem, komunizem, dajmo definirati v tistem, mislim, da malo si kdo to počne, že samo v svojih delih, večina od vas to počne. Ampak, ko se pa zberemo skupaj, pa se mi zdi, da gre to nekaj, jaz sem hotel s tem to prekliti, samo upozoriti, dajmo tem razmisliti o pojmih in tisti, ki imajo možnost, mogoče pa mi rabiti neke gešitlike glupe mife za slovensko okolje, kaj Bohje pomeni in kaj ne se počne. Tako, upam, da nisem bil preveč, ampak zdaj čas se mi pa zdi, da treba stvar posekati. Pa, nismo bili več pa tukaj. Hvala lepa, kolega Čelizija. Tudi upozorja tudi na termin avtoritarno pri fašizmu, pri Lacnu, pri Penningu, Stanleyju, Conneyju in tem je spada ta teorija, pa fašizmu ne zdrži, ampak gre v totalitarno sistem, ne, tudi fašizem. Italijanski je Mislim, eni teoretski, ki je stavljajo teoretski. Ja, fašizmus teorij, ne, je nekako... Imel konferencijo, lastna država. Dobro, mislim, da smo izčrpali začeli, ampak izčrpali čas za diskusijo in se nadaljujemo na večeri. Hvala lepa. Ja.